začnemo. Pozdravljena še enkrat uradno, formalno na današnjem srečanju, današnjem virtualnem druženju. Zelo sem vesela, da si z nami, spoznali sva se v enem čisto drugem delovnem okolju in od takrat si ti štartala svojo samostojno pot kot podjetnica. In ni minilo kaj, mesec, dva, pa se je začela epidemija, pandemija, kriza, korona, ne vem, kako naj to poimenujem. Mogoče nekaj v resnici, nekaj pa precej pa tudi v naših glavah in v miselnosti. Simona, lepo prosim povej, kako poteka zdaj tvoj dan, kako je bilo, ko si se lotevala svoje samostojne poti, kaj se dogaja zdaj, kako si si postavljala cilje, izvoliš. Ja, hvala. Najprej hvala, Natalija, za povabilo v to serijo webinarjev, ki imajo res lepo energijo in z veseljem sodelujem. Prvo pa tudi moje opravičilo, namreč tako sem si želela, da bi bilo vse popolno, da je tik preden sem se vklopila, manjkalo wifi signala, ne? In je bilo potrebno hitro rešitev najti. Da zopet ena preizkušnja, več v življenju, ne? Da se nekaj naučimo. Ja, spremembe. Ko sem se odločila dejansko za svojo samostojno pot in ko se je seveda to razvedlo, sem dobivala vprašanja, ja, zdaj seveda, ko so novi lastniki, ne? Naj povem za tiste, ki me ne poznate, da sem 12 let bila zaposlena v domu starejših občanov, kot vodja prehrane in na nek način organizator dogodkov in trženja. In da sem res to službo opravljala z dušo, bila sem tam 100% in plus. Nekako je moja odločitev sovpadala z novimi lastniki tega doma, ampak ni pa bilo odločilno to za mojo odločitev. In seveda, ker sem se jaz odločila iti na svojo samostojno pot, so takoj bila vprašanja, zdaj je pa sigurno slabo tam, ne? Simona, prekinjate zelo vmes, a bi mogoče malo približala ekran ali mikrofon, ne vem, v kaj govoriš. Bo zdaj boljše? Ja. Ja. Ljudje so spraševali, ne, kaj je zdaj narobe, sigurno je zdaj tam slabo, ker jaz pa grem od tam, ne? In to je zopet en podatek, kako z negativnim predznakom vedno sprejemamo neke spremembe. Jaz moram povedati, da meni je bilo zelo pomembno, da grem od tam z ljubeznijo. Preprosto prišel je čas, ko je trebalo iti dalje, ko je bilo potrebno iti dalje, ko je potrebno bilo iti na neke nove naloge, kjer zopet lahko dam 100% sebe. Prišla sem do ene meje, ko sem ugotovila, da tam Simona več, taka kot je, ne more dati toliko, kot želi dati. Tisto, kar pa je želela dati, pa tisti trenutek tam ni bilo potrebno. Zato je bilo potrebno sprejeti odločitev in iti na svoje. Ja, seveda. Prosim? Bližje. Bližje, okej. Seveda, odločitev sem sprejela, vzela sem si kaki mesec, dva za dobre priprave, ne? In pol sem rekla tak, februar, marec je pa tisti čas, ko lahko na polno štartam, neki dogovori so bili že o določenih poslih, res se je pripravil teren, rečemo temu tako. In 16. marec je bil datum, ko sem ostala doma. Tako da, ja, sprememba je res zelo na hitro. Čeprav moram priznati, da te spremembe jemljem kot nekaj dobrega, kot nekaj pozitivnega, zaradi tega, ker nikoli ne zrastemo v nekaj boljšega, če ni neke ovire. Jaz si rada vedno, ko je težko, rečem, glej, porod je res boleč, ne? Ampak ko vidiš otroka,
pozabiš na vse bolečine, takrat je tisto neprecenljivo. In nažalost pač so spremembe take, da moramo iti čez neke ovire, da potem lahko zarastemo. Ampak kaj je bil tisti tvoj prvi odziv, prva reakcija, ko se je začela korona, ko je bilo omejitev gibanja, morala si zapreti v bistvu poslovanje, izvajanje storitev? Kaj se je dogajalo v tvoji duši, v tvojem srcu, v tvojih mislih? Ja, bom rekla tako. Najprej sem začela slediti in res redno spremljati informacije. Ker sem rekla, če je to res, potem moram biti previdna, da imamo mamo, ki je rizična skupina z temi mogočimi patologijami in njej že navadna gripa in tako dalje lahko prinese velike probleme. Zdaj, ko sem ostala doma, lagala bi se, če bi rekla, da se me ni poloteval strah. Dejansko je strah ena stalnica. Komaj sem začela, kaj pa zdaj? Ni bilo časa ustvariti nekega zaledja, nekih prihodkov za težke čase. Dejansko sem bila popolnoma na začetku. Tisto, kar je bilo, tisto se je vložilo v začetek same delovanja. Ampak neki notranji glas mi je govoril, da bo vse, vedno je na koncu vse tako, kot mora biti. Ko je strah bil močen, sem rekla, ok, v redu, Simona, kaj se lahko zgodi? Da enostavno ne bo šlo, boš zaprla, veš delati. Si zdrava, imaš zdrave roke, imaš zdrave noge, imaš ideje, malo morja. Glej, boš pa poiskala kaj drugega. Vsako delo je častno, nikoli mi ni bilo težko v življenju, ko prijeti za delo. Večkrat sem bila brez službe, večkrat sem bila na različnih pozicijah. Skusila sem se od vodenja podjetja do, rečemo temu, sobarice. In vedno mi je prišlo prav, te izkušnje so mi prišle prav, te izkušnje so bile dragocene pri vsakem delu. In kako si organizirala dan? Ostali smo doma, 16. marec, 13. tu nekje. Ja. Jaz moram reči, da mi vedno nekako pride nasmešek na usta, ko mi kdo reče, da mu je strašno dolg čas. In bolj se jaz pohecam, presneto delo, pa bolj sem jaz že na pol penzionist, penzionisti nimajo nikoli časa. Jaz nimam časa, da bi mi bilo dolg čas. Bilo je pa nekako takole. Najprej sem razmislila, sem doma, seveda vsi razmislimo, fajn, lahko malo generalno popucamo hišo, malo mami pomagam in tako dalje, ampak to hitro mine. Hotela sem biti koristna in sem rekla tako, Simona, si naturopatinja, veš poskrbeti za svoje zdravje, veš krepiti svoj imunski sistem, se pravi, potem lahko nekaj koristnega tudi kot taka narediš za ljudi. In sem takoj potem drugi dan pisala na občino, kolikor bodo potrebovali prostovoljce, da se javljam. Seveda bili so organizirani, tudi civilna zaščita, vsi je pač potekalo brez problema, niso me potrebovali. In jaz sem dejansko v moji okolici je kar nekaj sosedov, ki smo sosedja že skoraj celo življenje, ki so pa 70 plus in sem rekla tako, vam bom šla v trgovino, v lekarno in sem začela organizirati nabave v svoji okolici za tiste, ki so kaj potrebovali. In potem se je to razširilo. Že od nekdaj sem pristaš lokalne pridelave, lokalnih živil, sezonskih. In sem začela povezovati potem tudi lokalne dobavitelje. Od mlevskih izdelkov do zelenjave, organizirali smo transport in smo prišli do te faze, da smo skoraj 2 kmetijama prodali vse predelke in tako dalje. To je nekje trajalo tam do velike noči. Bolj so se po te zadeve malo umirile in prišel je čas za mene.
in za knjige. Moram reči, da obožujem knjige. In ta čas te korone, ko nas dejansko sili, da smo sami s sabo, da se ukvarjamo sami s sabo, mi je cel čas sporočal, da bo potrebna sprememba tudi v že sveže zastavljenem delu. Čeprav sem ga komaj pripravila in načrtovala, sem ugotovila, da pa bo to seveda moja stalnica, ampak da moram spremeniti programe, da moram še bolj približati ljudem tretmaje, kakorkoli svetovanja, ker ljudje bodo rabili podporo. Preveč je strahu, preveč je negotovosti, preveč je iskanje zunanje vrednosti, preveč je nesamozavestni. Ljudje so preveč nesamozavestni, ne upajo. In mediji ustvarjajo, dejansko potencirajo vse to v ljudeh. Mislim pa, da prihaja čas, ko bomo vedno bolj odvisni sami od sebe, ko bomo vedno bolj odvisni od tega, kako bomo sami vedeli poskrbeti za sebe. Lahko daš kakšen konkreten nasvet? Tvoje znanje je izjemno široko. Obvladaš res zelo veliko področij. Kaj je tisto, kar lahko v tem dejansko norem, medijsko insceniranem, politično spodbujenem, z ekonomskimi posledicami, ki se bodo šele pokazale čez čas, že samo število brezposelnih zelo narašča, ljudje se začenjajo čutiti to socialno deprivacijo, število nasilij narašča, prometne nesreče, alkoholiziranost in tako naprej. Če zdaj gledamo te stvari, na eni strani imamo ljudi, ki se zavedamo, da je treba na energijah delati, na drugi strani so pač ljudje, ki so prestrašeni. Kaj lahko ti svetuješ, da mi naredimo, ali s prehrano, ali z dodatki, ali ne vem, kakoli lahko svetuješ? Dejansko moramo pristopiti sami do sebe na vseh področjih. Prehajamo nekako vsi vemo, da že dosti se govori, 2020 je prelomno leto in energije in frekvence se menjavajo in tako dalje, da ne bomo šli v podrobnosti. Se pravi, na nek način, da na kratko povzamem, prehajamo iz informacijske dobe, ki je trajala tam nekje od začetka, od prvega časopisa, ko so nekako začeli lahko obveščati, ali pa tudi rečemo goloba pismo noša, ki je trajala nekje do zdaj, prehajamo v intuitivno dobo. Zdaj, če gremo to nekje na nivo čaker, gremo iz te prve čakre, ki nam zagotavlja varnost, ki je zdaj zelo, zelo na trhlih nogah, prehajamo na četrto čakro, na srčno čakro, in to je kar veliki preskok. Četrta čakra je nekje meja med materialnim in pa duhovnim. Se pravi, kot sem rekla, z informacijske na intuitivno dobo. Pa če zopet povzamem, če pogledamo, dosti ljudi je individualistih, ki mislijo, da lahko rešijo svet. Človek je pa krdelno bitje. Ko pa gre za naše zdravje, smo pa dali te odločitve v roke drugih. Tukaj je zdaj čas, da se zavemo, da samo sami lahko peljemo svoje življenje in da vse dejansko je v nas. Mi smo kreatorji svojega življenja. V nas je izjemna moč samozdravljanja. V nas človek je takšen stroj, ko ga človek nikoli ne bo mogel narediti. Se pravi, na kakšen način? Dovolimo si jokati, ko smo žalostni. Jaz sem se zadnjič en večer preprosto razjokala. Nabralo se je, seveda korona, pa brez službe, pa doma, pa kako, malo ti strahovi, drugi, potem je centralna crknila in potem mama reče, joj, pečica je crknila in pol, joj, pralni stroj bo crknil, joj, pa ti boš dobila zdaj kaj od države, samo zraven na zraven. In enostavno je prišel večer, ko so solze samo tekle. Rekla, ok, hvala Bogu. Nihče ne govori o emocionalnem odvajanju. Prvo pomembno, ok, govorijo še nekaj o odvajanju urina,
nihče od emocionalnih. Se pravi, zjočimo se, jočejo pogumni. Potem tako pristopimo na emocionalnem nivoju. Z vseh strani moramo pristopiti. Telo, ja, prehrana, kot si rekla. Telo je avto naše duše. Mi avto servisiramo, pravi avto, ne? Bog ne daj, ne? Če zdaj, čeprav je država rekla, da lahko zamaknemo to, si vseeno mislimo, kaj pa če bi jaz samo naredil za vas? Seveda, ja, tudi zavarovanje mi zdaj poteče avta in vse imam na kupu, seveda, drugače ne bi to bila jaz. Ampak ja, z nekim namenom, da me življenje stestira, če to, kar učim druge, res lahko živim, če sem se naučila, če lahko to sprejmem, če se lahko z tega tudi smejim. In s prehrano krepimo naše telo, avto naše duše. Če gremo čist iz medicinskih študij, ki so nekako mirodajne, ne, ki edine kao veljajo, pa recimo temu tako, ne, telo je 30% suhe snovi, 70% vode. Vemo, da je voda medij. Se pravi, materialnega, čeprav temu davamo največjo pozornost, je samo 30%. 70% je emocionalnega, je je duša, se pravi, tudi na duhovnem nivoju je zelo pomembno, da rastem. Pa zdaj, da ne bo pomote, ne vem, kdo vse posluša. Jaz sem dolgo duhovno povezovala z vero. Ne? Duhovno je nekaj čisto drugega. Se pravi, vera, kakršnakoli je, katerakoli je, če je človeku to za dušo, če preko vere on lahko sebi najde tisto svojo umirjenost, tisti svoj mir in tisto, s čimer se lahko pomaga, ne? Potem je to okej. Jaz sem našla pač svojo pot in prav je, da vsak najde svojo pot, ker samo ti veš, kaj je dobro za tebe, jaz vem, kaj je dobro za mene. In zato intuitivno slovo. Mogli bomo začeti zaupati svoji intuiciji. Kako jo pa slišati, ne? Dosti mi postavi vprašanje. Kako jo pa slišati? Preprosto moramo malo ustaviti naš naš razum. Mi smo, prijateljica Katja in tudi moja sodelavka je na Facebooku delila vaje. Ona je fizioterapeutka, kako pomembne so vaje. Ne? Mi se fizično gibamo malo, umsko mi delamo, če bi gibanje naših možganov, se pravi pa naših misli, ko smo nenehno v glave, nam tako koristilo kot vse ostalo gibanje, potem bi bili neizmerno zdravi. Ne? Se pa dogaja ravno nasprotno. Se pravi, umiriti moramo Tukaj so zelo, jaz v tem času izjemno priporočam in tudi sama se dosti poslužujem meditacije. Postopoma, kdo pač ni vajen še meditirati, nekake kratke, nekake mogoče ne globoko vodene, samo biti tukaj in zdaj in sprazniti glavo. Ko smo pred pomembnimi odločitvami, jaz rada svetujem ljudem, se pravi recimo, je nešče na odločitve, nesrečanje v službi pa si ne upa, dati odpoved ali pa ga je kdo prizadel, pa ne ve, kako naj zdaj ta konfliktni, ta dogovor reši. Jaz rečem tako, predstavljaj si ljudi kot dojenčke. Noben dojenček se ne rodi pohlepen, zavesten, podoben. Vsi se rodimo čisti, brezmadežni in iskreni, predvsem iskreni. In če si predstavljaš ljudi take, potem slišiš intuicijo. In tisto, kaj tisti trenutek slišiš, če odmisliš okolico, je tvoja prava odločitev. Ne tisto, kaj rečem jaz, kaj reče nešče drugi, tisto, kar čutiš. Ker, kot sem rekla, nobeden se ne rodi, mislim, pohlepen, zavisten, nesramen. Življenje nas, pač skozi življenje gremo in si nastavimo različne obrambne mehanizme. Nešče bo prizadel, da ne bo prizadet. Nešče bo potlačil, ker ne upa izraziti, ker ne ve, če bo sprejet. In
lahko s sabo na svet že prinesemo določene blokade. Lahko je med časom nosečnosti bila kakšna travma pri mami, pa nas je to recimo na nezavednem delu zaznamovalo. Mi razpolagamo samo nekje z 10% zavednega. 90% je nezavednega in na teh 90% zdaj zelo s tem 90% nezavednim manipulirajo mediji. Tam se nam vsaki dan iste slike. Verjetno ste opazili, da večkrat ponavljajo iste slike, iste stavke, iste slike, iste stavke. Tisto, čemu davamo pozornost, tisto se nam potem dogaja, tisto manifestiramo v življenju. Se to je neke vrste hipnoza, ne? Kar počnejo. Ja. In fajn je se tega zavedati. Moram pa reči, da sem se nasmejala, ko si govorila, kaj vse ti je nehalo delovati, ne? In sem se spomnila, kako je bilo, ko smo mi pred 7 leti začeli, ko sem šla na svoje in je vse crknilo, po domače povedano, avto, telefon, računalnik, vse, ne. Se pravi, ko ti nekako na novo pot greš, ko na novo postavljaš, se vse resetira. Vse, kar je staro, odide, vse se poslovi in se postavi na novo. Kako si pa ti v resnici, kako si se lotila postavljati cilje, ko si šla na svoje? A si šla intuitivno v to, ali si, ne vem, vzela papir, si delala po kakem modelu poslovnem, malo razloži. Zdaj je tako, zanimivo je bilo. Moram priznati, da sem se zelo prepustila intuiciji in spremembam. Pravzaprav intuicija mi je govorila, zastavi osnove in pol se pusti peljati. Ko bo pravi trenutek, boš čutila, zakaj je pravi trenutek, ne? Za kateri korak. Pomembno mi je bilo to, da sem rdečo nit spostavila. Se pravi, delati za ljudi, delati dobro ljudem, delati naturopatijo in vse, kar se potem lahko veže na to, to je nekje rdeča nit bila. Vse ostalo sem se pa prepustila spremembam. Vedela sem, v kateri stavbi želim biti, to stavbo sem občudovala že kot otrok. In nisem sanjala, da bom lahko. Vedno sem rekla, meni je tu tako všeč, jaz bi enkrat bila tu. In še lani, v prvi polovici polletja se mi ni sanjalo, da bo naslednje leto res to možno. Tako da jaz sem se prepustila, ker je čas bil temu namenjen. Pa tudi zato, ker mogoče nisem najbolj sistematična oseba. In tukaj recimo bi ljudem svetovala, da če se počutijo boljše, če pišejo, pisanje je okej, pisanje je super. Tudi jaz se pripravljam na tak način, da vedno nekaj napišem, ampak ti moji zapiski samo jaz jih razumem, ne? To nima ne repa pa ne glave, ne? Ampak jaz funkcioniram na takšen način. In če pa nešto potrebuje, je bolj, recimo sodelavka Katja, midve smo ko puzlici. Ona je zelo organizirana, jaz sem zelo razpršena. In skupaj smo ravno tisto pravo. Jaz sem bila izjemno srečna, ko se je odločila, da se mi pridruži v naturopatskem centru ker se zelo dobro dopolnjujeva, predvsem pa je pomembno, da sprejemava to drugačnost. Se pravi, da se zavedamo, da drugačnost bogati. In tudi to je tisto, kar bomo v času po koroni mogli upoštevati. Nismo enaki. Drugačnost nas bogati, spoštujmo drugačnost in predvsem izhajati moramo iz srčne čakre. Tisto, kar bo štelo v prihodnosti, seveda poleg tega, da prevzamemo odgovornost za svoje zdravje, bo to, koliko bomo senzibilni, koliko bomo sočutni, koliko bomo hvaležni za male stvari, korak po korak. Veliki koraki, čeprav nas sili zdaj to v neke velike korake, ne, moramo pa pri sebi iti
nežno, z malimi koraki. Kaj sem ta danes recimo pripravljena za sebe? Koliko sem, ok, danes mogoče bi pa lahko poslušala meditacijo. Ja, probam. Ne? Ok, danes bi pa mogoče lahko nekaj zdravega pojedla ali pa poiskala. Moramo biti prijazni do sebe, nežni, z malimi koraki. Seveda, če ni kakih hudih zdravstvenih težav, ko je potrebno pač hitro reagirati. Omenila si, da bomo v prihodnje delovali drugače, bistveno več empatije, sočutja in več čustvene inteligence v resnici, ne? Kaj misliš, kako bo videti poslovanje v prihodnje? Zelo različni scenariji se omenjajo, mene zanima, kako ti čutiš, kaj tebi intuicija in tvoje izkušnje in tvoje videnje prihodnosti pravi. Jaz mislim, da bo ključno povezovanje. Mislim, da je čas za tiste hard individualizme mimo. Ljudje rabimo drug drugega. Govorili smo že o tesnobi, tukaj rabimo drug drugega. Govorili smo o potrošništvu prekomernem. Tudi tu bomo potrebovali drug drugega, ker bo za sabo prineslo na nek način, bomo se povezovali z lokalnim, ampak bo treba potem integrirati v to tudi vse to, kar je v teh ogromnih centrih, če na dolgi rok govorim, seveda, ne. Tudi tisto bo potrebno, tisti ljudje bodo potrebovali pomoč in povezovanje. Nihče ni popoln, vsi smo popolni v svoji nepopolnosti in ko to sprejmemo, takrat vemo, da tam, ki nisem jaz popolna, mi lahko pomagaš ti ali pa Katja ali pa partner ali pa družina. Ko je centralna crknila, mi je starejši sin rekel, mama, pa kaj te nisi takoj rekla? Joj, saj se spomnim, enkrat si omenila, pa sem rekla, dobro, imaš svojo službo, otrok. Glej, zakaj nisi preprosto rekla, pa bi takoj že uredili? No, sem mislila sama rešiti, ne? In sem en teden se umivala v mrzli vodi, ne? Ker sem hotela sama. Ne, lekcija, Simona, govoriš o povezovanju. Že celo korono pišeš na Facebooku, povezovanje to, povezovanje se nadaljuje in tako dalje. Kje je pa tukaj povezovanje na tvojem osebnem nivoju? Lekcija. Spet lekcija. Ja. In česa se pa pravzaprav najbolj veseliš, ko bo konec tega zelo omejenega obdobja? Opazila sem, da 4. maja odpirata vrata s Katjo. Ja. Glede bo tudi naša gostja kmalu, ampak kmalu. Česa se najbolj veseliš, kaj pričakuješ? Pričakovanja so spet takne, ampak ajde, rečemo, dovolj vas nekaj pričakovati. Jaz bom rekla tako, probam se izogibati pričakovanjem. Koliko je možno, vsakih ima nekje potiho, bi se zlagala, če bi rekla, da ni nobenega pričakovanja. Veselje, ja, veselim se, obožujem, rada imam ljudi. Rada imam stik z ljudmi, rada delam z ljudmi in neizmerno se veselim novih programov. Seveda, ta čas mi je dal tudi zdaj lepo priložnost za dodatna izobraževanja, za dodatne ideje. Tudi o kreativnosti smo že govorili na enem od teh webinarjev. Ni vse slabo vedno, na prvi pogled je. Jaz mislim, da nam je to obdobje dalo bistveno več, kot nam je vzelo. In jaz ne vidim slabega predznaka. Danes je dan Zemlje. Jaz sem neizmerno vesela in hvaležna, ker naključje ni, da sem ravno danes gost na tem webinarju. Vsi smo na nek način, rečemo, gremo v naravo. Ne, mi smo narava. Mi smo narava, mi smo eno, mi smo Zemlja. Ja, veselim se vsega tega. Kar pozabljamo, ne, da smo mi tudi del narave in da je treba iz tega ven izhajati, kaj in kako. V redu, jaz se ti zahvaljujem in zdajle dajem priložnost našim poslušalkam in poslušalcem
za kakšno vprašanje morda. Je pa zanimivo, da si omenila dan Zemlje, tudi Eva je ta zadnja, ki nas je na začetku pozdravila, je zapisala, danes je dan Zemlje, tako da smo pač delali na Zemlji danes, ker moje vprašanje, ko smo te čakali, je bilo, kako so preživeli dan. Morda kakšno konkretno vprašanje tudi za Simono, kako se zorganizirati, kako se pripraviti, kakšne pripravke morda imati. Nismo nič povedali o tem, da si res strokovnjakinja za Bachove kapljice. Bachove cvetne esence so neizmerno dobre v tem času. Ja, podpirajo predvsem ta emocionalni del, strah, negotovost. Recimo oreh je taki za spremembe. Potem divji oves je esenca, ko sprememb ne sprejemamo in tako dalje. Je dosti takih dobrih esenc ravno za to obdobje. Ja. Se pravi, Rok pravi, občudujem vaš pogum, hvala za vašo navdihujočo predstavitev. Ja, tu sva zdaj dobili eno iztočnico, ne? A je to, kar je tebe peljalo iz tvoje prejšnje službe, bil pogum? Ali kaj je bilo tisto, če bi z enim stavkom ali pa z eno besedo morala opisati, kaj bi to bilo? Zdaj bom rekla tako, nikoli se nisem mešanica poguma in strahu. Pravzaprav ne, rekla bom tako, želja, srčna želja je bila močnejša od strahu. Ja. A bi rekla, da je to potem pogoj, da začnemo nekaj novega? Ker jaz sem veliko delala s startupi, veliko sem delala z nekimi novimi ali pa bodočimi direktorji pa menedžerji in velika večina je izjemno storilnostno naravnana, ne? Zelo so kvantificirani cilji, ki jih želijo doseči. Mi se pa zdaj tu, vsaj mi predavatelji, ki smo bili zdaj v tem obdobju tukaj, in predavateljice seveda, pa imamo malo drugačen pogled na zadeve, ne? Spravi, kaj misliš, da je tisto, je ta srčna želja tisto, kar človeka pelje naprej? Ti si rekla rdeča nit, ne? Mogoče temu rečemo poslanstvo, ne vem, vizija. Poslanstvo, vizija je vsekakor. Imamo še eno super vprašanje, oprosti. Mateja pravi, čudovito predavanje. Mene zanima, kako okrepiti srčno čakro, kako utišati in dati priložnost srcu. Osebno čutim, da je treba utišati ampak kako to v praksi uresničiti, kako dati besedo srcu. Hvala in vse dobro na tvoji poti. Super, hvala. Res dobro vprašanje. Zdaj, če gremo recimo čist po korakih, se pravi, prehrana krepi naš avto, naše fizično telo. Zelo pomembno je, da, ker govorimo o srčni čakri, se pravi, govorimo o srcu, da dinamiziramo kri, se pravi, da je kri redka, da lahko teče, da lahko prenaša. Se pravi, se izogibamo živil, ki gostijo kri in jemo živila, ki kri rečijo. Se pravi, če čisto na kratko, ker če bomo v te vode odšli, se bojim, da bomo res predolgi, je ta Amadeja na Facebooku, na Messenger, pa lahko napišem malo na daljše, drugače pa ja, s prehrano krepimo telo, z Bachovim recimo ta emocionalni del, kakšna meditacija, dihalne vaje, sproščanje, vizualizacija, ogromno je tehnik. Pomembno pa je, da gremo celostno. Se pravi, samo ena tehnika bo učinek manjši. Če pa mi pristopimo iz vseh zornih kotov, se pravi za tistih, ki krepijo telo, z tistih, ki delujejo na emocije, z tistih, ki delujejo na naš duhovni del, se pravi, ko z vseh zornih kotov pristopimo, takrat so potem tudi rezultati boljši. Se pravi, so tudi akupresurne točke, energijski centri, meridijani, barvna terapija je ena od zadev, frekvenčna terapija je ena od zadev, ki bom jih uvajala. Ti dve sta mi še posebej pri srcu in sem posebej globoko jih raziskala, ne. Tako da, ogromno je takih načinov, ja.
Veliko, Amadeja, si tudi že ti zadnjič v tvojem virtualnem srečanju ali webinarju povedala. Simona, jaz bi se ti rada zahvalila, ker počasi nama bo čas upočasnil najino komunikacijo oziroma jo čisto prekinil. Krasno je bilo, hvala ti. Mogoče bomo še kakšno srečanje čisto konkretno z orodji naredili. Jasmina se ti zahvaljuje in ti želi vse dobro na novi poti. Jaz se pa zahvaljujem vsem, ki ste bili nocoj z nami in se vas veselim ponovno v petek. Milena piše hvala in srečno in verjamem, da je vsak od nas dobil danes ponovno tisto lekcijo, ki jo je potreboval oziroma potrebovalo naše srce. Hvala ti in lahko noč. Hvala. Vse dobro vsem. Enako, lahko noč. Adijo.